Dobro jutro, drage gledalke, spoštovani gledalci. Dobrodošli v oddaji Merica dobrega. Zopet je tu torek in pred nami je še ena zanimiva oddaja. Preden pa začnemo, naj z vami delim zanimiv odlomek iz knjige. Obstaja vez med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo. Vsi globoko v sebi se spomnimo dneva, ko se je rodila naša duša. Ko se je podala na dolgo in težko pot, polno svetlobe in teme, dobrega in slabega, polno veselja in žalosti, ljubezni in sovraštva. Neizkušena, nevedna, preprosto čista in nedolžna je odšla skozi tisoče življenj, da se lahko spomnimo, kaj je naš pravi namen. Vsaka duša je namreč dobra, vsako bitje pa kdaj slabo. Samo skozi padce se lahko naučimo, kdo točno smo. Sanje so priprta vrata, ki vsako življenje malo bolj odprejo. Včasih pa se popolnoma zaprejo in začeti moramo znova. V sanjah se spominjamo, budni pa nadaljujemo z iskanjem tega, kar pravzaprav že vemo. Resnica je, da je vse bilo že izbrano. Obstajam. No, v današnji oddaji pa imamo za vas pripravljenih veliko zanimivih stvari. Mi smo budni in se trudimo naprej. In za vas imamo pripravljeno tudi čisto svežo novico. Signal televizije ETV je od prejšnjega tedna vključen tudi v Siol TV omrežje in tako viden po celotni Sloveniji. Program lahko najdete na 695. programskem mestu. Morda kakšno en program gor ali dol. No, če želite tedensko sprejemati program televizije ETV na vaš e-mail naslov, nam prosim pišite na etv@elektroprom.si in dodali vas bomo v seznam. Sedaj pa poglejmo, kakšen je naš današnji program. Danes bo za vas kuhala gospa Sonja Rančigaj. Kuhali bomo znano slovensko jed, ki lahko predstavlja glavno jed ali pa prilogo. Lahko je slana ali pa sladka. Naš prvi današnji gost v studiju pa bo nekdani rally voznik in strokovnjak Boštjan Turk. On nam bo povedal vse, kar moramo vedeti o gumah in o menjavi gum. Gostili pa bomo tudi gospoda Burger Damjana, človeka, ki je obudil podjetje Tom in ga nadgradil v podjetje M. Tom. Seveda pa tudi tokrat ne bomo pozabili na športne navdušence in bomo skočili v rubriko Šport k našemu Davidu. In seveda imamo za vas pripravljeno tudi nagradno vprašanje, ki ga boste izvedeli kmalu. Preden pa se resno poglobimo v naše pogovore, pa se sprostimo ob prijetni glasbi. Medena si, ko govoriš, medenega dotika. Usnice pa fine, slajše kot maline, deja vu. Na mojem srcu premija, na tebe narejena je. Življenje loterija, s tabo se odvija, v noro smej. Deva se dobit, kdaj, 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 kdaj. Za urco ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, saj zaljubljena. Deva se dobit, daj, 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 daj. Na plačo ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, moja vsa. Deva se dobit, daj, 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 daj. Za urco ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, saj zaljubljena. Deva se dobit, daj, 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 daj. Na plačo ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, moja vsa. Tvojim oknom čakam te in te čakal bom princesa. Si kot bomboniera, vsaka je izbira, prava vev. Na mojem srcu premija, na tebe narejena je. Življenje loterija, s
sabo se odvija v noro smer. Deva se dobit, kdaj, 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 za urco ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, saj zaljubljena. Deva se dobit, kdaj, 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 na plačo ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, moja vsa. Deva se dobit, kdaj, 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 za urco ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, vsa zaljubljena. Dajmo se dobit, daj, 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 na plačo ali dve, saj, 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 saj. Jaz bom Romeo in ti boš Julija, moja vsa. No, po tej poskočni pesmi pa vas že pozdravljam iz naše studijske kuhinje. Z mano je gospa Sonja. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Kako se počutite? Kar v redu. Kar v redu. Pa nam povejte oziroma predstavite našim gledalcem, kaj bomo danes delali oziroma kaj bova danes delali. Danes bomo delali štruklje. Kakšne štruklje? Zdaj, se pravi, to je več vrst lahko, ne? Uh-huh. Najbolj pogosto se delajo verjetno iz skute ali iz orehov, ne? Uh-huh. In kaj se je? Danes bomo imeli skuto. Tako, danes nepasirano bomo... skuto. Se pravi, nepasirana je skuta, je tista, ki se običajno uporablja pri skutnih štrukljih. Zdaj, eni delajo slane, sladke, to je čist po želji. Kaj pa imate vi raje, slane ali sladke? Ja, jaz uporabljam bolj malo sladkorja. Aha. Ampak danes bomo mečken sladkal. Super. Ne? In kaj vse potrebujemo, da lahko naredimo štruklje? Ja, za testo se sam moka, jajčka, sol, mogoče malo olja, drugač pa topla voda, da se testo zamesi. Ne? In koliko časa mora potem testo počivati? Tudi odvisno od pol ure naprej. Od pol ure naprej. Ja, se pravi, vi ste testo že naprej pripravili danes. Zdaj se pa testo razvalja. Pa probeva, pa začnemo, ne? Tudi jaz še nisem nikoli delala štrukljev, priznam, sama doma, tako da to je zame prvič. Bom pa danes malce pomagala, no, tako da mi boste dali malce navodil, kako se to razvala. Kaj pa je še pomembno, da je testo rahlo oziroma kakšno mora biti za štruklje? Ja, ne vem, no, zdaj... Eni še mogoče dajo malo noter, mogoče kako kapljico kisa, eni delajo, ne, da se ta se običajno razvala. Ne. Če se pa vleče, pa ponavadi dajo tudi malo kisa, ne, kako kapljico, tako da se lažje vleče. Ne. V bistvu se tudi se vidite tole, ne. Gre bolj, tako da... Ni treba niti valjati preveč. Kako natanko pa ga moramo zvaljati? Bo kar počas dovolj, tako da ni treba tak recimo kot za štrudl, ne, tist še pride bolj natanko. Se pravi, zraven pa mukamo, da se nam ne prime. Da se ne prime. Pa je lažje recimo valjati na samem pultu za moko ali je dobro, da imamo tole kar spodaj? Jaz imam vedno krpe. Vedno. Se pravi, potem predvidevam, da je tudi lažje sam štrukelj zviti, ker ko ga kuhamo, mora biti v krpi ali ne? Ja, ne. Zdaj ga bomo namazali, pa zvili. Se pravi, pa tu je pred folijo. Tako kar tanko. Se pravi, ga lahko tudi malo s prsti, v bistvu razvlečemo na... Ja, kakor gre lažje, no. Zdaj tale gre kar lepo, ne. Tako da niti valjarja ne rabiš kaj dost. Pa moramo kaj paziti na obliko? Ne. Ker pri meni potem razno razne oblike nastanejo, če ne pazimo, kako delamo. Ne, to ni nič tako potrebno.
Vodo vidim, da smo tudi voda že pripravljena. Že zavreli. Koliko pa se ponavadi... Mogoče še malo soli. Aha. Koliko pa kuhamo ponavadi štruklje? 15 do 20 minut je čist dovolj. Se pravi v slani vodi. Ja, v slani vodi. Sedaj pa delava? Zdaj je pa to fila, ne? Nadev ali fila. In kaj pride v filo? Lahko isto malo to pride premešam. Zdaj ena jajčka še. Se pravi, dali sva pol kile. Ja. Skute. Ja. Kakšno skuto sva že rekla, da gre v štoklje? To je nepasirana skuta. Nepasirana skuta, tako. Ja. Pa potem eno kislo smetano. Tole en vanilij mogoče. En vanilij. Pa en jajček. Zakaj pa je pomemben jajček? Mečken sladkorja. Kaj pa so štruklji bolj namenjeni kot samostojna jed ali kot priloga? Ja, čist odvisno. No, veliko se uporablja za prilogo, ne. S čim pa lahko vse kombiniramo štruklje? Ja, največkrat se da recimo lahko pri kosilu kakšnim krompirčku, ne. Omake morajo biti zraven, pa tak. Tako da. Zdaj, da še dovolj. Mečken drobtinc po vrhu. Aha, zakaj pa damo drobtine? Da malo upijajo? Da se malo upijajo, da ni da niso premokri. Tole bo menda kar v redu, lahko še tole mečken damo, takle. Aha, še malo drobtinic notri v maso, ja. Da ne bo preveč peklo okoli. Kako pa naredimo, da so štruklji taki sočni, da niso presuhi? Ja, odvisno je od file, ne? Od nadeva. Evo, mislim, da sem ja. V redu zmešala tole. Bo. Bo videli, če me bo kuharica pohvalila. Čisto v redu, tak. In potem pač to na tanko razmažemo. Nič, potem pa mislim, da vas bom jaz kar pustila, da nadaljujete. V redu. In se bom vmes pridružila našemu gostu. Dobro. Evo takole, še s nama moj predpasnik. Mislim, da ga bom potem še malce potrebovala, tako da ga bom kar tukaj ali nekam dala. Ker se potem vrnem naši Sonji v kuhinjo. Evo, gospa Sonja bo sedaj tole lepo filo namazala, jaz pa se pridružim našemu gostu. Lepo pozdravljeni v našem studiju, gospod Boštjan Turk, bivši rejli voznik. Kako je ta izkušnja zgledala? Vemo, da pri nas je nekaj rejli voznikov, ampak vseeno ne tako veliko. Lep šport, vendar precej drag. Aha. V današnjih časih je v ekonomskih situacijah sploh težko najti pokrovitelja, tako da vem fantje, ki se danes ukvarjajo s tem, tarijo trd oreh. Potem predvidevam, da ste v tem športu se tudi navdušili za gume in kako ste potem prišli v ta posel, s katerim se ukvarjate sedaj? Ja, to je bilo dost usporedno, paralelno se je dogajalo. Pač, če ti po žilah teče bencin na mesto krvi, si okužen s avtomobilizmom, je posledica tudi potem ukvarjanja oziroma spremljanja prvo avtošporta in na to smo se tudi udestovali dobro desetletje. Zdaj pa mislim, da je že skoraj 10 let to za nami, ta poglavje zaprta. O, to pa že. Koliko časa pa ste bili v tem športu? Kot sem že omenil, dobro desetletje. Aha. No, midva bova se pravi danes govorila malce o menjavi gum in našim gledalcem povedala kar nekaj uporabnih informacij, kar se tiče tega. Tako da, zakaj sploh moramo menjati pneumatike za zimske, letne, celoletne, kaj je to vse? Zakaj moramo to menjati? Ja, živimo, kjer živimo na tem našem planetu, smo na alpskem področju, tako kot narava poskrbi za menjanje letnih časov, narava poskrbi, da živali menjajo dlako. Prav tako je treba posledično tudi naše jeklene konjičke upremiti za zimo. Zima je sestavljena ne samo iz snega, kot ta prvo dobimo asociacijo, ampak iz nizkih temperatur,
pretežno mokrih cestišč, zaledenelih stekel, neprijetnih jutra, ko je treba iz avt strgati zaledenele stekle in tako naprej. Se pravi, prvenstveno so tuhe pneumatike, niso pa samo gume, sestavni del zimske opreme, ampak tudi vse ostala sredstva, kot so razne tekočine, hladilne tekočine, brisavci, ki morajo biti jeseni sigurno dobri, da nas ne preseneti. Pa še kje bi se našlo. Se pravi, vsa ta zimska oprema precej pomembna? Vsekakor. Vsekakor, tako kot žival, sem že prej omenil, ne bi preživela zime, če se ne bi pripravila. Tako zato je. Pač naredi narava. Za avto moramo poskrbeti sami. Mislim, da je več kot desetletje že nas spremlja tudi zakon, kateri omenja, da naša vozila morajo biti v obdobju med 15. novembrom in 15. marcem, oziroma pred in po tem datumu, če nastopijo zimske razmere, obuta v zimske pneumatike. Zimske pneumatike morajo biti nameščene na obeh oseh, se pravi na vseh štirih kolesah. Isto velja tudi za tako imenovana SUV vozila, vozila s pogonom na vsa štiri kolesa. Niso izključena iz tega, nekateri si napačno razmišljajo, predstavljajo te stvari, pravi mi sem pogonno sa štiri, ne rabim tega, glih tako rabi. Ne samo zaradi zakona, tudi zaradi fizike. Ne? No, v tem zakonu je še ena, bi rekel, ali je to luknja, ali je to, ne vem zakaj so to uzakone, da imamo lahko tudi štiri letne gume z minimalno 3 mm profila in pa primerne snežne verige. Ne? In zakaj to se vam zdi neprimerno? Zakaj se vam to zdi neprimerno, da imamo 4-letne gume in ali niso snežne verige dovolj? Ja, neprimerno. Mogoče odvisno od eksploatacije vozila in samega voznika. Za nekoga, ki pač ne rabi se, ki se vozi z avtom dvakrat na mesec ob lepem vremenu, je mogoče res to smiselno in totalno smotrno, ker je ekonomsko prijaznejše, recimo, ne rabi kupovati več gum. Ampak letna pneumatika ni namenjena zimskim temperaturam, ni namenjena zimski podlagi, ki je nas spremlja skozi celo zimo, posebej jutra, vlažna jutra in tako naprej, je pretrda in, kot sem že omenil, neprimerna. Snežne verige so rešitev, ki so kratkotrajne. Ja, če pač ostaneš v snegu, da snežne verige, ampak snežna veriga je namenjena poti 2-3 km, na kar se snežne verige snamejo. Ne predstavljam si po poti, ne vem, iz Nemčije proti domu, ko nas doleti snežna nevihta, da pač se iz Minhna 500 km vozimo s snežnimi verigami. Ne? Tako, tako. Tudi najbrž za avto ni preveč dobro. Sigurno, da ni primerno. Ne? No in ker je sedaj seveda bo zimski čas, bo malce več govorila o zimskih gumah. Kdaj vemo, da je naša zimska guma stara in da jo moramo zamenjati? Da ni več dobra? Vsaka pneumatika ima odtisnjen na bočnici datum proizvodnje. To lahko tudi gledalcem pokažemo. Pod komercialno oznako je da približamo. Je oznaka, konkretna guma, vidimo, 25. teden 2018 je proizvedena. Tako da, to je prva stvar, kjer se vidi datum proizvodnje, potem je sigurno faktor obrabe, se pravi, če je guma obrabljena, če nima zakonskih 3 mm, je potrebna zamenjave. Če je guma iz razno raznih razlogov bila ali pregreta nekoč ali kaj, v glavnem to vsak šofer začuti, da guma več ne drži v našem žargonu in je potreben menjave. Isto, če je bila guma izpostavljena kakšnemu močnemu udarcu, kakšni zarezi na cestišču, kakšni luknji, je treba dati pregledati tudi notranjost, če ni poškodovan njen nosilni kord in takšna pneumatika v bistvu rata nevarna. Kaj pa, če nekdo recimo pozabi zamenjati zimsko gumo, ko je poletje, pa bi potem se ta zima zelo uniči recimo med poletnim časom zimska guma ali jo lahko imamo potem še za neke 2-3 sezone po zimi? Ja, tako je to. Zakonsko nam zakon določa, da 15. novembra moramo imeti zimske gume.
Obratno pa nam ne določa, da 15. marca moramo jih sneti oziroma moramo namestiti letne gume. Okay. Zato se dosti ljudi s temi zimskimi pneumatiki prevaža skozi celo poletje. Uh-huh. Kar je po mojem mnenju in po mnenju stroke totalno neprimerno, kaj ti ta guma, zimska guma, vsebuje snovi, ki jo naredijo prožno in ji dajo maksimalno prijem pri nizkih temperaturah. Se pravi, kaj se zgodi? Poleti mi imamo vročino 35 stopinj, asfalt je na soncu pregret na 50 stopinj in s tako pneumatiko se mi peljemo, ne vem, proti morju recimo. Uh-huh. Z večjo hitrostjo in pride do pregrevanja gume. Ko se guma pregreje enkrat, dvakrat, trikrat, več ne vsebuje, izgubi to prožnost in nima več oprijema v mokrem, posebej pa ne na snežni podlagi pa ledene. Ne. Koliko pa je recimo približna življenjska doba gume? Koliko sezon jo lahko uporabljamo? Ja, zopet odvisno od eksploatacije. Če prvo je treba spremljati globino dezena, to je prva stvar, ki je vidna že iz 2 metrov. Druga, malo težja je ta, če se guma kdaj pregrela, da je izgubila to svojo prožnost, oprijem. Uh-huh. Kar se pa tiče samih let, tukaj je, mislim, da skoraj malo preveč polemik okoli teh letnikov in tako naprej, tako so kupci že prestrašeni in skoraj zahtevajo gumo staro 14 dni. Kar ponovno ni dobro, ker taka guma se prehitro obrabi, ker je preveč sveža. Uh-huh. Dobro, da je guma sveža, ampak zakonsko, čeprav je to že tudi nekje bilo pisano po nekih forumih in tako naprej, zakonsko določbe ni. Nemški strokovnjak oziroma Nemška zveza potrošnikov in vulkanizerjev določa nekje nek datum, da je guma sveža, če je stara do 5 let. Uh-huh. Pod predpostavko, da je pravilno skladiščena. Seveda guma tudi v pravilnem skladišču po 2 letih zgubi en delček te prožnosti. Res delček, ne? Ampak do 2 let je to vse svežo in tukaj normalen voznik ne občuti razlike. No, pa vi, ki ste iz tega rally sveta, imate tudi, recimo, ste imeli pri vas tudi zimske in letne, poletne gume ali je pri vas v rallyju samo ena guma in je to to? Ja, ne. Na dirkah, v dirkaškem svetu obstaja tudi več gum, več trdot za različne asfalte, za različne podlage, gume za dež, gume za suho stezo, tako da to se normalni smrtnik ne more prevoščiti, da bi zamenil za Ljubljano danes gume, ker pač dežuje. Zimske gum pa mi nismo imeli, ker po zimi pri nas ni ekstremnih dirk po snegu, imajo pa na svetovnem prvenstvu prav specialne gume, prav za sneg. Ja. Pa kaj pogrešate te gume, bi jih dali na svoj avto? O, z veseljem, kadar bi bile te razmere. Bi. No, kako pa recimo vi oziroma tudi naši gledalci, kako izberejo primerno pneumatiko za njihov avto? Ker vemo, da dosti sedaj veliko tudi teh spletnih nakupov in ljudje sami kupujejo gume, recimo se ne posvetujejo vedno z vulkanizerjem. In kako je tisto, kako vemo, da je ta guma v redu? Obstaja kakšni testi? Sigurno. Na spletnih straneh proizvajalcev, prodajalcev pneumatik obstaja test, ki ga vsako leto izda ADAC Nemški, pozame ga naša Avtomoto zveza Slovenije. Tudi na njihovih straneh obstaja ta test. Ta test je, ponovno apeliram, treba pazljivo prebrati. Ne bom zdaj omenil, to bi v nekem drugem dogodku, ko bi mogel bil daljši, obstajajo zraven tudi komercialne dejavniki, ampak nekje so pokazatelji tega testa. Ampak treba je detaljno prebrati na testu, kaj bere, kaj določenih segment zahteva. Recimo, nekšna guma je najboljša na suhem, na mokrem, na vseh, ampak je recimo glasna. Uh-huh. In zato je na 5. mestu. Nekomu glasnost, to govorimo o par decibelih, ne predstavlja nekaj, mu je ta guma v redu. Druga ima slabo ceno zato, ker ima veliko obrabo. Zopet nekomu to ne pride upoštev, ker pač malo kilometrov dela in mu je poglavitno, da guma ima dobro prejem. Tudi, če bo z njo naredil kakih 1000 kilometrov manj. Se pravi, teste treba prebrati res do kraja in videti, kaj kot potrošnik, kaj rabiš.
ali je to veliko kroženih kilometrov, ali je to vožnja po avtocesti, ali je to športna vožnja, ali je to počasna vožnja, ali je avto, ne vem, eleganten, ali je avto športen. Vse te stvari je treba vzeti v zakup oziroma so v njih posvetiti strokovnjakom, ampak jaz verjamem, da vsak od vaših poslušalcev oziroma gledalcev bo pri svojem vulkaniziranem strokovnjaku dobil pravi nasvet, da mu bo svetoval. Toplo priporočam, da obišče svojega vulkanizerja. Se pravi, mi se dvignemo telefon in vsaj pokličemo, povemo, kakšen stil vožnje imamo, da nam potem, absolutno, tudi če želimo potem recimo sami pokličemo. Absolutno, ker pneumatika je različna, tako kot so avti različni, različnim potrebam, različnim željam, različnim podlagam. Ali pri, recimo, ko sva pri teh gumah, ali priporočate obisk vulkanizerja tudi v primeru, da imamo komplet, recimo zimski komplet, na dodatnem setu platišč, da se to tudi preveri? Ja, ali zopet, lahko sami zamenjamo doma? In... Lahko, zakaj pa ne? Kdor je vešč tega dela, lahko zamenja sam. Seveda mora, ko zamenja pneumatike, jih primerno namesti, preveri tudi tlak, ker po šestih mesecih, ko so kolesa v kleti, izgubijo določen procent tlaka, kar je neprimerno, se pravi, jih je treba po domače povedan napumpati. Dobro je pa obiskati vulkanizerja, te pneumatike dati ponovno zbalansirati, kajti vse, če bi brali navodila od avta, piše, da bi bilo potrebno po vsakih 5-10 tisoč kilometrih zbalansirati na novno, po domače scentrirati, ampak vemo, današnji čas je hiter, tempo je prehiter, tega časa ni, zato tega ne delamo. Tudi sam, ki imam vse doma, tega ne delam, iz tega razloga, ki sem ga omenil. Kje pa potem delate? Kje menjavate? Menjavam, ampak vmes pravim, da si ne delam teh rednih. Seveda. Tako da dvakrat na leto je pa vsaj to potrebno, tako da predlagam, da obiščejo svojega vulkanizerja in dajo pneumatike preveriti. No, ni to tudi samo vizuelni, ne? Ker doma pač vizuelno pregledaš kolo in ga namestiš. Ne? Na strokovno sposobljenih kadrih, na strokovnih strojih, najsodobnejših današnjih, ko recimo se določene stvari dajo preveriti, ki se s prostim očesom ne vidijo, toplo priporočam dvakrat na leto. No, pa prej, ko ste omenjali ta tlak, se pravi, na koliko časa ga recimo preverjamo, če se normalno vozimo z avtom, pa nimamo avta, ki nam pove, kakšen je tlak v gumah? Definitivno premalokrat, ne? Premalokrat. Vsak Slovenec, definitivno premalokrat. Se strinjam, tudi jaz nisem ravno. Ne grem ravno prav zelo pogosto preverjati tlak v gumah. Tako da nekje je vsaj dvakrat na mesec bi bilo potrebno, ampak jaz pravim, če greš enkrat ali pa enkrat na dva meseca, je že v redu. Problem je, ker ljudje ne grejo nikoli. Od spomladi do jeseni. No, vi pa imate tudi svojo firmo in svoj prostor, kjer ste v bistvu vulkanizer, sedaj se ukvarjate z vulkanizerstvom. Tako je, ja. Z vulkanizerstvom se ukvarjamo že, mislim, da je zdaj bo 30. leto, tako da nekaj izkušenj imamo na tem področju. Stremimo k tem, da spremljamo sodobne trende za stroji in za vso opremo. Udeležujemo se izobraževanj, seminarjev, šolanj, razno raznih testov po celi Evropi. Vemo, da razvoj gre naprej, tako s telefoni, kot z, ne vem, tehniko drugo, kako ne bi šel avtomobilski svet, ki je dejansko danes že v zadnjem desetletju se spremenil to, ko se prej ni v 30 letih. Pa se je konc konca šel, bi rekel, guma je guma, kaj pa se pri gumi lahko spremeni, ampak gre tudi tukaj tehnika. Ja, tudi pri gumah vemo, ker guma je edini člen, ki avta, ta sodobni avtomobili, ki zdaj grejo že v višave s svojim navorom, s svojimi močmi, guma je ta člen, ki ta navor, to moč prenese na cestišče. Še vedno ista boga guma, črna, okrogla, in avti, če spremljamo recimo Volkswagen Golfa skozi ta desetletja, ta avto je imel včasih 900 kg, 50 konjskih moči, danes ima 200 konjskih moči in tono 700 recimo. Se pravi, pneumatika je tista, ki daje temu vozilu stik s cestiščem in varnost vozniku, tako da tudi logično je to, tudi pneumatika je bila deležna tega razvoja kot avto.
in je danes mora kljubovati vsem tem razmeram. Ne? No, ko smo ravno pri tem, pri varnosti, pri dobrih pneumatikah, kakšno je vaše mnenje o teh kitajskih pneumatikah, ki so recimo tudi se zdaj razširile na tržišče in o obnovljenih pneumatikah? Ja, obnovljene pneumatike smo poznali včasih, zdaj je tržni delež teh pneumatik res majhen. Razlog je malo tehnologija, tako sem jo malo preomenil, ki jo ni deležna ta pneumatika. Druga pa čisto ekonomska, kajti včasih so bile obnovljene pneumatike več kot 50% cene, danes pa mislim, da je ta procent pri 10-15, mogoče 20%. Pri tovornih pneumatikah je drugače, tam je še vedno velik prehranek. Kar se pa tiče kitajskih in teh tako imenovanih low budget znamk, je tako, mi imamo predsodek pred temi gumami, zato, ker je pred leti bila poplava teh izdelkov, ki so bili totalno neprimerni. Tudi zakonskih določil ni bilo, ki bi omejile uvoz takšnih gum. To je preplavilo tržišče in to so bili res slabi izdelki. Danes se to precej izboljšalo. Največji problem je pa tukaj prepoznati kvaliteten izdelek nizkega cenovnega razreda. Strokovnjaki, ki smo bili na določenih testiranjih, ne? Mi smo bili pred enimi dvemi leti na enem testiranju v Rimu, zanimivem, še teh nizkocenovnih pneumatik sta dva razreda. En razred je tako imenovane kitajske, ki kitajski proizvajalci ponujajo in prodirajo na trg, drugo je pa odgovor na te kitajske proizvajalce priznanih evropskih brendov, ki so pač izgubili določen tržen delež in so izdelali pod svojim brendom nizko cenovno gumo. Seveda niso Michelin recimo ni mogel razvrednotiti svoje pneumatike, zato je naredil drugo. Bridgestone ni mogel razvrednotiti cenovno svoje pneumatike, je naredil drugo. Mislim, da je tam nakupil en lep primerek, to je guma, ki ni kitajska, ki je narejena v Evropi, konkretno v Italiji. To je Bridgestonov brand. Cenovno je pa v bistvu na ravni teh kitajskih proizvajalcev. Ampak se pravim, ljudje ne poznajo teh brendov, ker niso v nekjer v medijih, zato je pametno, da se posvetuje s strokovnjakom, ki je pač to stestiral in ga je tak pneumatika prepričala. Recimo in skozi leta 2-3, tudi po nekem backfitu, ki ga dobiš, lahko priporočiš stranki, ki pač ne želi ali ni zmožna kupiti visoko cenovne pneumatike. No, jaz sem pozabila še eno stvar, ni sicer v zvezi z gumami, ampak našim gledalcem smo pozabili povedati, kakšno je naše nagradno vprašanje. Tako da, nagradno vprašanje se glasi, katero skuto uporabljamo pri naših štruklih. Prej sva že z gospod Sonjo omenili katero skuto, tako da pokličite nas na 03565-7177. Seveda pa nas lahko tudi pokličete, če imate kakršnokoli vprašanje v zvezi s pneumatikami in z veseljem vam bomo odgovorili nanj. Nagradica pa je tale čipolo, obesek za ključe, da jih ne boste nikoli izgubili, tako da tudi to pride zelo prav. Tudi pri avtomobilskih ključih. No, pa da nadaljujeva, se pravi, omenjala sva te kitajske gume, ampak ali je recimo pri gumah sedaj ponavadi bilo vedno več denarja, več muzike, ali je tudi pri pneumatikah tako še sedaj, ali se tudi tukaj mečkan malce to razmerje spreminja? Ja, načeloma je tako, več denarja, več muzike. Ni pa zdaj, da je to striktno čisto tako, ne? Da je najdražja pneumatika tudi najboljša. Najdražja pneumatika, to je branding, recimo, skozi šport je najlepše razložiti, recimo, en Michelin, ki je pač uradni opremljevalec pneumatik za MotoGP in tako naprej, to so enormne številke. To je reklama, tovarna nekje mora nazaj dobiti ta sredstva. In je posledično pneumatika dražja. Mi dva že en klic, tako da ga bova kar sprejela, pa potem nadaljujeva. Lepo pozdravljeni, gospa Majda. Dobar dan. Ali lahko date samo televizijo majčken bolj potiho, da se bomo slišali? Ja, takoj. Super.
Evo, tako, se slišimo? Ja, se slišimo. Pozdravljeni, povejte, odkot kličete? Iz Zagorja. Iz Zagorja. Imate kakšno tako. Vprašanje za našega gosta ali boste odgovorili na naše nagradno vprašanje? Ne, za gosta, ker nisem šopjerka, bi pa na nagradno vprašanje. Povejte. Nepasirano skuta. Nepasirano skuta, tako je. To so tudi danes gospod Sonja uporabili. Tako da, tako je, to je pravilen odgovor. Prejeli boste tale obesek čipolo, samo ostanite na zvezi in pustite svoje podatke. Najlepša vam hvala. Najlepša hvala za vaš klic in nasvidenje. Hvala. Tako, evo, mi dva nadaljujeva. Hotela sem še vprašati, ko sem ravno gledala tele vse te gume, nekatere imajo tele ješke ob strani, recimo tista guma je nova, ostale pa nimajo več teh ješkov. Kaj nam tele špičke oziroma ješki povejo? Te ješki, v bistvu, to je ostanek iz kalupa. Uh-huh. Nekatere pneumatike, kako bi rekel, jih pobrijejo, druge ne, in aha, so te okay. ješki ostanejo. Te ješki se z samo eksploatacijo pneumatike v bistvu zginejo. To ne igra vloge. Mogoče razlika med letno in zimsko pneumatiko, mislim, da je kamera že prikazala, uh-huh. zimska pneumatika se loči od letne predvsem po lamelah. Se pravi, te utori. Tako, te utore, te uh-huh. lamele, ki omogočajo prijem v snežnih razmerah, dočim letna pneumatika, ki je temle, na katero smo namestili verigo, tega nima. Ne? Ima samo vodne kanale za voda. Se pravi, ampak obe gumi sta pa v dežju v svojem letnem času učinkoviti. Tako. Sedaj gume opremljajo, proizvajalci zakonsko morajo opremljati tudi s temi označbami, uh-huh. da se že vidi kupec, da lahko vidi oznako o ekonomičnosti gume, se pravi o porabi goriva, o prijemu v mokrem in snežnem in pa o glasnosti pneumatike. Zdaj, to je tudi malo subjektivno. Zakaj? Ker vsak proizvajalec to testira sam in na svojem trgu. Zato pride do raznih razlik med evropskim, azijskim, ameriškim proizvajalcem, ker imajo različne standarde, tako da ta oznaka tudi ni vedno ista. Zato nekaterim sam test tudi ni logičen. Če bere, pa ima recimo ena pneumatika B oprijem v mokrem, tam pa gleda oceno, ima pa slabšo oceno kot konkurenčna pneumatika, ki ima v C. Ne? Recimo, tako je, ja. Ni logike, ampak neki parametri so tukaj in določene stvari se vidijo že vizualno iz te etikete. Pa recimo so vse, predvidevam, da zimske gume porabijo več goriva na avtu, ker so bolj debele, bolj glasne. Logično, zaradi predvsem kotalnega in zračnega upora, ki ga predstavljajo te lamele in narezi, zimska pneumatika ne more dosegati takšnih norm glede učinkovitosti kot letna. Ampak to o kakšni so v bistvu porabi nijanse. Tukaj govorimo? To, jaz mislim, da je več razlike pri nekomu, ki se vozi v Ljubljano vsak dan, če bo maj več kolone tamle v Lukovici, kot ne, bo večjo porabo imel kot recimo na razlika med zimsko pa letno pneumatiko. Pa tudi vi osebno kaj testirate gume, recimo, ko jih izbirate za svoj avto, ker ste reli voznik, malo bolj se spoznate na to? Mislim, jaz osebno, ampak to je zopet subjektivno mnenje, jaz priporočam, jaz prisegam na japonske pneumatike, ker so me v zgodovini vedno prepričale, tudi po 3 letih obrabljenosti, ampak kot sem omenil, to je subjektivno mnenje, ne bi vplival na nikogar s tem. Kar se pa tiče samih testov, proizvajalci nas povabijo običajno vsaj enkrat na leto na različna testiranja teh pneumatik, to je vedno v tujini, ker pa nas teh poligonov žal nimamo in se z veseljem odzovem na to in res tisti dan ali dva na samem testiranju želim in hočem maksimalno odnesti od tega čim več podatkov in tega, kar pol prenašamo tudi našim strankam. Pa so vsi avtomobili recimo primerni za testiranje, ker vemo, da novejši avtomobili imajo veliko elektronike, veliko pomagal, med tem, ko navadni oziroma pač še tega nimajo. Zanimivo vprašanje. Recimo, mislim, da je bilo predlani, ko smo bili na Tirolskem na testu pneumatik zimskih,
na snegu, ledu in vseh teh podlagah, smo vozili z vozili Audi Quattro in vsa ta pomagala so bila ročno izklopljena. Ne? Vsi ti pomagači od ABS-a, ESP-a, vse to je bilo izklopljeno in bilo treba voziti tako, kot se včasih vozilo na čisto. In potem tukaj se šele dejansko predvidevam, da vidi, katera guma je, ko tako, nimamo vseh teh pomagal. Tukaj pride to dosti bolj do izraza. Ne? Je bilo tudi primer, ko smo potem so nam inštruktori nazaj oklopili in so recimo varnostno razdaljo za viralno pot in takšno še enkrat testirali z ABS-om. Nora razlika je recimo. Ne? Res, ker tam v bistvu avto sam ustavi. Brez ABS-a mora pa voznik. Ne? In zdaj kdo, ko smo po dirkaško, smo čas rekli, da bi trda nogo, se prav stisne pedalo, zablokira, tak se zavorna pot enormno podaljša. Ne? Pa je, no, tudi ko smo pri zavorni poti, enkrat sem tudi gledala neke teste, recimo pri stari gumi in pri novi gumi se ta zavorna pot lahko kar podaljša? Absolutno. Absolutno. Recimo nova guma, zdaj sma, po dveh stvarih jo ločimo. Po globini profila in pa po sami zmesi nova, recimo. Obe stvari, recimo, če je guma obrabljena, da ima 2 mm profila letna, sigurno nima več takšne učinkovitosti in se zavorna pot podaljša. Še bolj pomembno je pa starost gume. Ne? Ker če se guma uporablja 3 sezone, se pravi, se je 3 poletja že pregrevala, ohlajala in ona je logično zgubila to svojo prožnost in s tem možnost maksimalnega prijema na mokrem cestišču. No, se pravi, je, gume so zelo pomemben del našega avta in tukaj predvidevam, da ni ravno pametno šparati. Absolutno ne. Zanimivo je, sicer smo na, kjer smo, na Balkanu, je bolj pomembno, da so, ne vem, platišča lepa kot tako nove gume, žal, ampak vidim, da se miselnost spreminja, da potrošniki dajo več pomena na to, da je mogoče kakšno številko manjšo gumo bolj šmet, pa novo, da je predvsej bolj varno za njega, za družino in predvsem za okolico. Se popolnoma strinjam s tem, ker so bile že kakšne razmere, ko nam lahko dejansko nova in kvalitetna dobra guma reši življenje ali pa tudi komu drugemu. Absolutno. Ali je še kaj takega, kaj pomembnega, kar sva pozabila povedati našim gledalcem? Ali sva že vse povedala? Morda še tole, skladiščenje gum. Če jih skladiščimo sami doma, kakšno je pravilno skladiščenje, da potem ne dobimo jajčaste gume? Ja, pneumatika mora biti absolutno napumpana, se pravi z primernim tlakom, mogoče malo manjšim kot za uporabo, ampak v vsakem primeru napolnjena v temnem prostoru. Ne sme biti izpostavljena UV žarkom, ker UV žarki so največji neprijatelj pneumatike. In pa, ne vem, zdaj, če so na platišči, kar sem že omenil, da so s primernim tlakom, se pač postavijo v nekšen kot, ne sme nekaj tiščati na njih, kakorkoli, da bi guma bila deformirana in bi izgubila svojo prvotno obliko. Ne? Se pravi, recimo, če imamo gumo v takem položaju, kot je ta guma tukaj, ali jo je potrebno obračati, recimo, vsake toliko časa? Bolj pametno je, da guma leži. Če je pa v bistvu na platišču in v ne tlak, pa tudi ne bo izgubila, zato ker jo sam tlak pneumatike tišči ven in ne more izgubiti oblike. Ne? Je pa seveda tudi opcija, da gume svoje hranimo pri vulkanizerjih. Seveda je opcija, zato obstajajo hoteli za pneumatike, tako imenovani, kjer se pneumatike skladiščejo na primeren način. V bistvu, da se vrnem na prejšnji stavek, ni tako važno, kje je guma, važno je, da mi na gumo ne položimo kakšnih težkih stvari čez zimo, recimo, ali pa čez poletje. Ja, ko malo prelagamo v kleti, pa tako, potem kaj držimo. Tako, prostorska stiska in se nekaj tišči, potem pa lahko gumo deformira. Ne? Sama guma od ležanja se ne bo deformirala. Pa tudi pri vas hranite gume, imate tudi Tudi skladišče. Pri nas imamo preko 1000 pneumatik od strank, tako da skrbimo tudi za njihove gume. In tudi, če želijo gledalci kupiti gume, se lahko obrnejo na vas. Imate tudi to opcijo, da kupijo pri vas nove pneumatike? Seveda, že vseh 30 let se ukvarjamo prav tako, ne samo z montažo, od prodajo pneumatik. Trudimo se stranki dobiti najboljše gume, kar je najboljšega na trgu. Priporočati jim, z veseljem se bomo vzeli kakšno minutko. Je pa apeliram,
ne pohitijo, kaj ti po 1. novembru je težko, preveč ljudi, da bi se z njimi z vsakem 5 minut delil, to bi Vemo, da takrat tako vsi opozarjajo na gužbe, na dolge čakalne vrste, menjave gum, tako da je pametno to opraviti prej. Na žalost je ta stvar skoncentrirana na tako kratek rok, da ga je res zelo težko izpeljati. Če zamenjamo 2 tedna prej, tudi guma od tega se ne bo toliko uničila. Ne, čim pade temperatura pod 15 stopinj, 10 stopinj, to je že normalno. Čeprav je nekje 7 stopinj tista meja, ampak do 10 stopinj se zimski pneumatiki ne bo delala škoda. No, mislim, da sva sedaj kar zelo izčrpne informacije podala našim gledalcem, tako da jaz se vam najlepše zahvaljujem za ta pogovor, za vse informacije, če imate morda še vi kakšno besedo oziroma kje vas lahko naši gledalci najdejo. Hvala za povabilo. Mislim, da smo povedali, kar je bilo treba povedati. Mogoče še kakšna malenkost ušla, zato smo na voljo tam, kjer smo že 30 let v Zagorju. Na voljo smo na telefonskih številkah, na voljo smo na internetni strani. Jaz pa vem, da ima vsak od vaših gledalcev svojega favoriziranega vulkanizerja, ki mu verjamem, da mu bo prav svetoval in tako, da bo varno se vozil on in družina skozi zimo. Najlepša hvala. Mi pa pojedimo na kratek odmor. Spet sem tu, kjer si me želiš. Spet sem za te to, kar vidiš ti. Zakaj ne vidiš to, kar vidim jaz? Zakaj še vedno zdi se, da sem tam? Vsakič, ko pogledaš me, zate sem edina, le mi praviš. Vsakič, ko začutim te, ko daš mi novo upanje, znova izgubim se in ti pravim, da sem tvoja, tvoja, da sem tvoja. In ko sama več ne znam, mi dovolj je, da sem tam. Spet sem tvoja, spet sem tvoja. Kdo postala sem, ne vem, ne znam. Ogledalo se ne prepoznam. Zdavim se, besede so odveč. Zdavim, da zaslužim si več. Vidiš sebe, spet sem kriva za vse, da žal ti je za vsak trenutek z mano praviš. V tebi vidim vse, kar rabim, strah me je, da spet pozabim, kako je biti ljubljena in pravim, še sem zva. Nisem tvoja, tvoja. Nisem tvoja.
sem tu, ker si me želiš. Nisem zato to, kar vidiš ti. No, po tej lepi čustveni pesmi pa smo nazaj v naši kuhinji pri gospej Sonji in bomo pogledali, kaj smo do sedaj naredili. Evo, se pravi, ko smo tiste štruklje zvijali, smo jih zavili, ne, v folijo, lahko tudi v prtiče, ne, zavijajo nekatere gospodinje, ne, in se dajo kuhati. Zdaj štruklji so kuhani, to bomo zdaj odsedili. Se pravi, kuhali smo jih 15 do 20 minut. 20 minut. Pa lahko na kakšen način preverimo, kdaj so kuhani, ali enostavno? Mislim, da ne. Enostavno časovno časa so. Pa bo to to, ne. Pa se to odvije, nareže. Na vmes pa vidim tam še ene šalčke, kaj smo pa tam naredili. Tu imamo pa še malo kompota za zraven. Pa čisto na kratko povejva, kako smo ga naredili. Jabolke, ne. Lahko so hruške, karkoli pač, ne. Se pravi, katerokoli sadje imamo doma. Lahko je tudi iz konzerve. Se pripravi malo kompota. Se pravi, sadje damo v vodo, kuhamo malo, sladkamo. Kuhamo malo, sladkamo, lahko malo cimeta in je to to, no. In je to to. Koliko časa pa recimo kuhamo kompot? Odvisno od jabolk. Aha. No, pri kompotu lahko preverimo, kdaj so kuhala, medtem, ko prišli problema, ja. Se pravi, tukaj imamo pa že drobtinice. Ja, tu so še drobtince, prepražene, tako da se pol... To je se pravi ta, recimo, danes bomo imeli te sladke, recimo štruklje. No, potem pa bomo pustili tele štruklje, da še malo počivajo in gremo na... Se narežejo in bo. Mi pa gremo na naslednjega gosta, ki je že z nami v studiju. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Gospod Burgar Damjan, lepo, da ste prišli, da vas imamo tukaj. Vi ste nekakšen vodja, idejni vodja, oče podjetja M-Tom. Je tako? Recimo. Neke vrste kapetan moštva. No. Kapetan moštva. Ja. Jaz se zelo nerad uporabljam te izraze, ker vemo, da en posameznik v nekem prostoru ni nič. Ne. Več ljudi skupa sigurno lahko kaj dosežeš in pač mi smo tudi na enak način to dosegali. No, vi imate za seboj eno zelo lepo zgodbo o uspehu. Ja, v bistvu trnova pot je bila. Tako, ne? Ki pa je bila malce trnova tako. In težka. Pa morda, če nam jo lahko nakratko opišete. No, v bistvu klasična zgodba. Leta 2010, stečaj podjetja, kapitalske igrce bivših lastnikov. Po stečaju, v bistvu, kar je mogoče zelo pomembno za nekoga, ki se bo kdaj soočil s takimi težavami, je, da se ne ustrašiš in skušaš zbrati ekipo. Mi smo imeli eno tako srečo, da v bistvu, ko je bil stečaj, je prišla ena stečajna upraviteljica, ki je malo te stvari malo bolj tudi podjetniško razumela in smo se nekako povezali, da smo v bistvu lahko začeli. Ta zgodba je zelo dolga, v bistvu skoraj bi bilo fajn film posnet, ker bi bila tudi na koncu poučna. Tako da tudi v tej smeri že razmišljamo, da bi en tako režijo sestavili, ker mislim, da je taka motivacijska, ki bi marsikaj povedala. Gre se pa za to, da v bistvu, ko ti začneš, se srečuješ z veliko problemi in zdaj v bistvu moraš si te probleme postaviti tako, da po Pareto sistemu najtežje tri probleme, če rešiš, si dejansko na pravi poti, ne? In imaš 80% stvari rešenih. Mi smo bili takrat v problematična zgodba je bila pri nas v tem, ker smo ostali brez denarja. Ne? In brez denarja pa pač njega osnovnega kapitala ti ne moreš začeti in smo morali ta kapital sami zagotoviti. Ko smo to nekako zagotovili, smo začeli delati, potem nas je v najemniških prostorih udarila toča, podobno kot je bilo letos v Črnomlju, je bilo leta 2013 na tem območju, kjer smo mi. Razbilo je streho, uničilo nam je vse in takrat v bistvu smo pali na kolena in takrat smo se v bistvu vprašali, če sploh gremo naprej. Tako da je bil takrat res mogoče še hujši padec, kot ki je bil stečaj podjetja. No, ampak takrat smo nekako zapisali tri osnovne cilje. Prvi cilj je bil, da bomo vzpostavili komunikacijo s trgom nadaljavo. To pomeni, da bomo vzpostavili lastno prodajo, čisto nov poslovni model. Drugi cilj je bil ta, da bomo probali odkupiti prostore, v katerih smo bili podnajemniki, to se pravi proizvodno halo.
In tretji cilj je bil, če te prve dva cilja ne uspeta, da posnamemo en video posnetek lastne skladbe, kjer smo si rekli, pač, da imamo en lep spomin, če nam ne rata, da smo se pa le takrat vseeno dobro merili. In v bistvu smo potem šli po teh ciljih, sestavili smo to poslovno aplikacijo Konfigurator, ki nam služi zdaj dobesedno, brez nje ne moramo, ko kri po žilah človeka je to, to deluje po internetnem omrežju. Kar se tiče prostorov, smo jih odkupili od DUTB, to je bila pač spet zgodba zase. Tu ste imeli tudi pravo posebno zgodbo s tem odkupom. Tako, v bistvu, potem video smo pa tudi posneli, pa na enega dva, tako da smo se tudi fajn imeli zraven in združovali slabe in dobre stvari, ampak na koncu nekako, ko pravijo, vse na koncu se rata, ne, in nam je tudi nekako ratalo, zdaj pa treba se boriti, ne, vsak mesec je nova borba in iskati kupce, trge in gledati naprej, ne. Kako pa ste sploh prišli na to idejo, da bi želeli rešiti to podjetje? Ste bili v tem podjetju, v podjetju Tom že prej ali ste prišli nekje? Mi smo bili zaposleni in smo vedeli, da je to neke vrste blagovna znamka, ki bi bilo škoda, da se pusti, predvsem pa znanje, ki je bilo. Ne. Razvojno znanje je bilo zelo na visokem nivoju, ker mi smo veliko imeli stika s tujino, predvsem z nemškim trgom. In na teh trgih je bilo jasno, da smo mi kar v bistvu parirali dosti dobro. In to je bil neka vrsta motivacija, da bi te stvari pa le ohranili in nadaljevali. Ne? In tako smo se zbrali. Ne? Zdaj, mogoče ironija vsega je ta, da v slabem dobiš dobre stvari ljudi. To se pravi, v slabem imaš več ali manj negativne ljudi. Pri nas pa je bilo tako, da ko si ti klical ljudi, so te eni pošiljali nekam, ne? So rekli, kaj bom, še zdaj bom zastojn delal, tipa, ne? Eni pa ja, dejmo skup stopiti, moramo te dolgove rešiti, ne? In v bistvu je neke vrste sito osebnih lastnosti, kar se mi zdi zelo pomembno, ker tako, ko sem že v vodo povedal, brez tima ni nič, ne? Tako, ko kar v športu, nogomet, karkoli gledaš, en posameznik ne velja nič. Ne? In tako je bilo tudi pri nas in to sito osebnih lastnosti v bistvu sestavilo to našo ekipo 10 ljudi na začetku. Težava je bila seveda, ker smo mogli zagotoviti lastna denarna sredstva, ampak to smo nekako prebrodili, da imamo zdaj nekako zdravo poslovanje, ne? In službe seveda. Ne? In kako vam je v bistvu ta izkušnja pomagala, da ste postali takšno podjetje, kot ste sedaj? V bistvu prelomnica je bila, ko smo mi hodili do bivših kupcev. Uh-huh. Se pravi, mi smo dobesedno hodili jih prositi, da dobimo naročila, ne, preko posrednikov. Ne. Nismo bili zavrnjeni, bilo je pa tako, da v bistvu so nam pogoje poslovne dali takšne, da karikirano rečeno, če bi hodil v službo, nič delal, samo malce ali bi me naredil najmanjšo zgubo. Tako je bilo v bistvu to. Na drugi strani bi potem še en večji kupec, ki nas je v bistvu okoli prinesel na ta način, da je, mi smo ga večkrat kontaktirali, na koncu rekli, da nas bodo obiskali in prišli pogledati, ko smo mi začeli. Takrat sem pa jaz v bistvu že bil, ne, sem rekel, zdaj pa če teli pridejo, potem pa nas rabijo. In sem bil nekako navdušen, vesel, ne, in sem vsa energijo usmeril v to. V ozadju je bilo čist drugo, ne. In sem že v bistvu malo tudi se marketing izvajal, pa po občini govoril, kako pa zdaj bomo dobili enega večjega kupca, da bomo lahko začeli. Se je zgodilo pa to, da so oni prišli v bistvu špionirati, kakšna so osnovna sredstva, ker mi smo imeli to vse v najemu, da so preverili, kakšna je situacija in so javili konkurentu oziroma temu, ki je pač rastel z njimi, da se tu le splača iz stečajne mase kupiti, ne, in so meni take rogove nasadili gor. In v bistvu takrat sem jaz dobil debelo kožo, res debelo kožo, da me res zdaj pa ne more pa več, pa še potem ta toča in takrat sem rekel, da edin bolezen me verjetno lahko še pokoplja, drugo me pa ne bo nač nič ložil. No, pa skoraj, mislim, imeli ste tudi takrat neke zdravstvene težave od vsega tega dobro, stresa. Dobro, tisto je bilo, je bilo eno obdobje, ampak smo pač prebrodili se športnimi aktivnostmi, tako da, da se, moraš imeti neke filtre oziroma neke ventilčke, ki jih spuščaš na nekem nivoju, da v bistvu oblažiš te pritiske, ne? Ker morate vi vedeti, pod DUTB tudi ni enostavno, ne? Ko ti padeš enkrat iz nezga stečajnega okolja, kjer imaš razumevajočega sogovornika, pride
bolj kapitalistični sogovornik, ki ima cilj se dokazati, ker je pač njegov delodajalec država, vemo, kaj se je vse dogajalo. In to ni enostavno, ker moraš poleg balansirati trg, pa iskati kupce, se moraš ukvarjati še s tistim, kar v bistvu je za nas bilo v bistvu nepomembno, ampak pomembno je bilo skozi to, ko smo postali novi podnajemniki pod novim lastnikom. Ne? In ni enostavno, no? Ampak balansiraš, voziš slalom. No, pa smo sedaj malce pobrskali po preteklosti, pa pogledajva v sedanjost, kako poslujete danes? Ste zadovoljni? Ja, 19 redno zaposlenih za nedoločen čas, povprečna starost 46 let, tukaj nas malo habi. Smo zdaj se povezali z šolo, da imamo vajniški sistem, so vključeni mizarji, tako da smo imeli zdaj že počitniško delo v letošnjem letu. Tako da v bistvu bomo probali ekipo pomladiti. Jo moramo, ne sem probal. Ne. Tako da gledamo, da bi ko bo še eden se upokojil, bo šel mlajši noter. Povečeval zaposlitve zaenkrat ne bomo, čeprav potrebe so potem, ampak glede na trende podjetništva, odnosa okolja, družbenega in vse splošnega, klime do ljudi, ki delamo, ki ustvarjamo, ki izdelujemo izdelke, ni najboljša. In te trendi se tudi nič ne kaže, da bi se kaj izboljšali. Pač mi v tem okolju bomo naprej nadaljevali. Slovenija vemo, da je ena najlepših dežel na svetu. Mi ne bomo zaradi tega iskali neke obvode. Bomo pač živeli tle kot je. Pa zaradi tega ne bomo več zaposlovali. Ne? Mislim, bomo ostali na tem. Kar se tiče samih trendov, gledamo na funkcionalnost izdelkov, ergonomijo. Vemo, da starost na meja ljudi se dviga nam vsem in ljudje išče neko udobje, više sedišča, možnost čiščenja enostavnega izdelka in tako naprej. Ne? Tako da temu sledimo. No. Se pravi, vi kot podjetje ste, kako se tem reče, neko, imate sigurnost, ne želite preveliko tvegati, ker vemo, da dosti podjetje tvega, pa grejo v neke velike naložbe, v bistvu, pa se potem to ne... Mi smo tvegali takrat, ko smo morali kredit. Ja, takrat smo veliko tvegali in to tveganje še vedno obstaja. Je vsako leto manjše, ampak še vedno je, ker so pač krediti zadej za tem. In se tega zavedamo. Mogoče sem hotel povedati to, da lahko bi še kaj zaposlovali, ampak zaenkrat ne bomo, bomo raj stisnili zobe, pa probali dvigniti še produktivnost, ker vsi o tej produktivnosti govorijo, ampak to ni tako enostavno, ker to moramo vedeti, da naša panoga je delovno intenzivna, ročno delo in če 8 ur delaš, imaš kar dosti. Tako da, kdor ve, če v vinogradu 8 ur dela, to je pa zelo podobno z rokam in stati skozi si kar zmatran in to dan za dnem, ne. Ne moreš to tako na ljudi, da jih boš zdaj iztisnil iz njih, ker mi delamo na dolgi rok, delamo tudi na odnosih, da ljudje pridejo v službo zadovoljni, da so nasmejani, da grejo nasmejani domov. Dobro, so tudi problemi, normalno, kot niso nasmejani, ampak ja, seveda, ampak skušaš temeljiti, da je klima v redu in da v bistvu ohranjaš neko familiarno vzdušje. Ne? Je pa treba seveda stvari narediti, ni tle dobrodelne ustanove. Ne? Mm-hmm. Tukaj naredimo, tukaj prodamo, tukaj imamo. Ne? No pa pojdiva sedaj čisto od začetka. Kako kupec pride do vas? Kako lahko naroči? Kot smo že prej govorili, eden od teh ciljev treh, ki smo jih določili, bil ta konfigurator. To je ena spletna aplikacija, ki smo jo sami vzpostavili in sicer na način, da nadaljavo, pač vemo, da internet je postal neke vrste vstopna in izstopna točka ljudi. Praktično vsi ga znajo že uporabljati, stari, mladi. In vsak, ki ima, da neko povpraševanje. Več ali manj preko maila, ker je to najbolj enostavno, tudi po telefonu, ampak rečemo, da 80% preko maila. In mi smo se tega zavedeli in ker smo se odločili, da gremo v poslovni model lastne prodaje, brez posrednikov, brez salonov, samo lastni salon v sklopu tovarne, smo pač morali odgovoriti na to, kako bomo mi to dosegali. In seveda smo s tem konfiguratorjem dosegli to, da damo na podlagi nekega povpraševanja zelo transparentno, jasno ponudbo, ki zajema dimenzije,
3D izris, tudi zdaj podporo, barvno, to se pravi, da barvno lahko si potencialni kupec sam pobarva ali pa mu mi, da dobi vizualizacijo. Vemo, da pretežno smo ljudje vizualni tipi in da ta vizualizacija je tista, ki je tudi prepriča, da za tem podjetjem pa je nekaj, če ti narediš neko kvalitetno ponudbo, ni samo neka šminka, ampak da nekaj razmišljamo o tem, kaj prodajamo. Ne? In to je neke vrste naš izhod in vstopna točka za potencialnega kupca, ki to ponudbo dobi, vidi cene, da nas pokliče oziroma prosi za novo ponudbo ali si celo sam lahko izriše na naši spletni strani ponudbo in potem je stvar odločitva ali nas obišče ali ne. Mislim pa, da glede na tradicijo, ki imamo, praktično bo kmalo 30 let, znanje in pa lastno prodajo, ker seveda zaradi tega so nižje cene, ker ni trgovskih marž. In naše znanje, naše svetovanje, mislim, da skoraj vedno najdemo rešitev za potencialnega kupca in se splača zapeljati v Mokronog, glede na urnik našega dela in da dobi tisto, kar rabi. Ne. Se pravi, in tudi teli prekrasni. Te foteli so neka klasika. So vaši, seveda lahko povemo, da 20, so Emtom. Ja, to je v bistvu 20 let razvojnega dela je v tem fotelu, ki izgleda zelo preprosto, ampak tukaj so osnovne stvari. Nagibi, ergonomska opora, ledvenega dela, prvo do peto ledveno vretence, lopatice. Zdaj ugrajujemo tudi vzglavnike. Ne? Tako da v bistvu iz tega, to je nek osnovni fotel, iz katerega dobimo lahko modularno kolego kocke sestavljamo. Tisoč in eno varianto, sedežne, v U, v L, v ni da ni. No? Tako da v bistvu res najdemo rešitev za vsakega potencialnega kupca, ki bi želel imeti dobro, kvalitetno zmeteno sedežno z kvalitetnim materialom, enostavno za vzdrževanje, da je obrabno odporen material, vse tiste karakteristike, ki jih pač dnevno uporabljamo na kavčih doma, pred televizijo ponavadi in temu mi sledimo in mislim, da imamo kar dosti zadovoljnih kupcev, ker se kupci vračajo, tudi obstoječi kupci nam pošiljajo nove kupce, žlahto in tako naprej, ker vidimo, ker sami prodajamo, kako ta odkje prihajajo in sami tudi povejo, se tudi pohvalijo. In tudi želimo, da se s temi izdelki, če greste na našo spletno stran www.emtom.si, boste videli ogromno slik, ogromno variant, ogromno novitet, da bi se tudi nekako istovetili, da le imajo nek izdelk njezga delovskega podjetja, ki je se res in ki bo skušalo tudi zdržal nekaj tako, časa. In da smo se res skušamo dati dušo v izdelku, ne samo, da ga prodamo, ampak da tudi ima neko uporabno vrednost. Ne. Se pravi, imate popolnoma individualen pristop za kupce, recimo imajo nekaj tako predverzi recimo na internetu, ampak če tako želijo, lahko si sestavijo mi nekaj smo v bistvu, res svojega. Tako. Mi smo v bistvu stipizirali stvari do te mere, ker smo jih izkustveno spoznali, da so tipske temu primerne. Vmes pa so seveda zaradi prostorskih omejitev, balkonskih vrat in prehode in tako naprej, ali celo ozkih vrat za vnos, določene modifikacije, ki jih pač prilagodimo glede na informacije od kupca in s tem se približamo njegovim potrebam. Ker dosti krat je druge problem, da nam zofa oziroma kavč ne gre v stanovanje in ga zato ne kupimo, čeprav nam je všeč. Ja, to je ena stvar, druga je pa, da v bistvu se odločaš za nakup in odlašaš za nakup do ta zadnjega, ker nimaš pravih informacij oziroma ne najdeš pravega izdelovalca pohištva, ki bi ti rešil ta problem izdelave na mero, ne, ki jo pa mi lahko rešimo. Ne. Tako da skušamo res se potruditi. Je pa 2% ljudi, ki pa ne moreš zadovoljiti določenih stvari. To je vedno in povsod. Ja, tako, ja. Se pravi, kako pa za naprej, kakšno imate vizijo še za naprej za vaše podjetje? Vizija je zelo preprosta. Ostati na tem nivoju izdelave, še povečati tržni delež v Sloveniji, ljudem seveda zadovoljiti te potrebe, ki jih imajo glede na specifiko prostora, se še kaj vpet v navtični program, to predvsem z pohištvom. To smo že zdaj v zadnjem letu, v lanskem letu smo že probali.
Zanimivo pri tem je v bistvu, da ni bilo toliko povpraševanje, potem vedeli so, da imamo masivne sedežne, ampak bolj je problem tle logistika. Ne? In mi smo rešili ta logistični problem, ker veste, te zofe 2 metra so precej nerodne že zanesti, kaj šele zdaj to na paleto zložiti, pelati v luko in potem to transportirati po kabinah. Ne? In v bistvu smo to, tudi ta problem rešili, tako da smo v bistvu dobili tudi eno na večje naročilo iz tega vidika. In tukaj ima, vidimo, tudi eno priložnost, ker je tudi dodana vrednost boljša, kakor da se nekaj ukvarja z nekimi evropskimi trgi, kjer je cel svet, ne? Nemčija, mm-hmm. veste, tam je cel svet in tam se samo stiska s cenam. Kaj dosti noben ne bo odpiral vrat, razen če boš imel neko inovacijo, ki noben nima. Ne? To pa na tem področju neke tople vode ne moremo več pogruntati. Tako, trg je nasičen za temi stvari, vemo, IKEA tudi nizkocenovni, tako. Ampak če naši gledalci želijo kvalitetno, dobro, se pravi, personalizirano. Tako, personalizirano, to je dober izraz, ja. Tako, je potem, ste vi pravi naslov, na katerega se lahko obrnejo. Tako. In tudi seveda, da bo sedežna zdržala nekaj časa, da ne bomo čez 2 leti menjali. Vse to imamo zajeto v življenjskem ciklu izdelka, ja. In grejo, se pravi, na spletno stran, tam si izberejo tako, oziroma preko aplikacije. Ali pa pošljejo povpraševanje na info@mtom.si in tam bomo mi odgovorili. Kolega, jaz, kdorkoli pač ima dostop takrat tistem danem trenutku in damo informacije, ki so pač glede na vprašanje. Če pa kaj ne razumemo, pa vprašamo preko maila ali pa vprašamo na ta način, če smo prav razumeli, da res da damo potem tudi mi pravo informacijo, ker ključno pri vseh teh stvarih nadaljavo je, da prav stvar razumeš in da tudi pravilno pol odgovoriš. Ker to se mi zdi zelo pomembno. No. Tako je. Res je. Mi se vam, oziroma jaz se vam res najlepše zahvaljujem za vse te informacije. Se pravi, naši gledalci, če potrebujete, moram reči, da teli tudi, kako se tem reče, sedala. Fotel. So zelo lepi, udobni, sprobani, stestirani, tako da res M-Tom je podjetje, na katerega se je vredno obrniti, če potrebujemo kvalitetno zofo oziroma fotel. Najlepša vam hvala za tale pogovor. Mi pa pojdimo na oglase. Pozdravljeni nazaj in preden dokončno preverimo, kaj se dogaja v naši kuhinji, pa prosim še našega Davida, da nam predstavi pregled športnih novic in dogajanja po Zasavju. Čas je torej za šport. Tako kot vsak teden bomo pregledali aktivnosti zasavskih športnikov. Imamo pa kar precej novic, tako da najbolje, da kar začnemo. V centralni skupini 3. slovenske nogometne lige je Zagorje v okviru 9. kola gostovalo pri Ljubljanski svobodi in iztržilo remi 0-0. Ivančna Gorica je gostila zadnje uvrščene žiri in prišla do tesne zmage z 2-1. Ivančani so po novem uspehu spet na vrhu lestvice, na računu imajo 20 točk. Zagorjani so po tretjini prvenstva na 4. mestu s 15 točkami. V 10. kolu bo Ivančna Gorica gostila Bled Hirter, Proletarce pa čaka pot v Komendo. V regionalni ljubljanski nogometni ligi so odigrali srečanja 8. kola. Rudar Trbovlje je doma klonil proti Dolomitom, Svoboda Kisovec je v Kresnicah slavila s hokejskim izidom 7-3, Moravški Termit pa je doma z minimalnim izidom ugnal Jevnico. Sezono so začeli v košarkarskih ligaških tekmovanjih. Hrastnik je svojo tekmo 2. kola 2. lige odigral že sredi preteklega tedna in ohranil popolni skupiček zmago nad kranjskim Triglavom. Rezultat je bil 84-75 v korist domačih, prispevek srečanja pa ste si lahko ogledali v petkovi oddaji 7. Prvo kolo so odigrali košarkarji v 3. ligi. Zagorje je v okviru vzhodne skupine 3. ligaškega tekmovanja po napeti končnici izgubilo na gostovanju v Nazarjah. Izid je bil 82-80. Pri poražencih je Martin Kosin dosegel 22 točk, eno manj Žan Kos, Edin Husičič se je ostavil pri 16 točkah. V centralni skupini je Litija zlahka zmagala v Cerkljah pri ekipi Krvavec Meteor. Na koncu je na semaforju pisalo 69-93. Za Litijane je Nejc Pavliha upisal 20, Dejan Mlakar pa 18 točk.
Počasi pa gre k koncu letošnje tekmovalno obdobje v košarki 3x3. Zadnji turnir serije Masters je potekal v malezijskem Penangu, kjer je ekipa Pirana, katere član je tudi Trbovljčan Gašper Rovnik, osvojila drugo mesto. Po četrtfinalni zmagi nad srbsko Raljo in polfinalnem slavju proti rojakom iz Kranja je bil v finalu od Pirana boljši srbski Liman z rezultatom 21-15. Ovnikova ekipa si je že pred malezijskim turnirjem zagotovila uvrstitev na finalni Masters Fibine serije 3x3, ta bo konec oktobra potekal v kitajski prestolnici Pekingu. Gremo na rokometni parket. Igralke Zagorja so v četrtem kolu prve ženske lige v domači dvorani premagale ambiciozni ajdovski Mlinotest z rezultatom 20-17. Do odločilne prednosti so prišle v drugem polčasu. Začeto Aleša Filipčiča, ki se s 4 osvojenimi točkami nahaja na sredini lestvice, je Leja Krajn zabila 6 golov, 4 je dodala Sara Borišek. V elitni moški rokometni ligi NLB so odigrali srečanja 6. kola. Dolteka i Hrastnik je v Dolanki doživel poraz, Koper je bil boljši s 23-26. Pri Kemičarjih sta se strelsko najbolj odlikovala Amal Ajdari in Matiz Grošovnik s po 4 zadetki. Klonili so tudi rokometaši Sviša, v stični jim je mero vzela Dobova. Za Dolence je 8-krat zadel Žan Grojzdek, 6-krat pa Jakob Hrovat. Tako Dolteka i Hrastnik kot Sviš sta po 6 kolih na repu lestvice, obe ekipi sta zbrali po 2 točki. V drugem moškem rokometnem rangu je bilo na sporedu 5. kolo. Trbovljski Rudar je gostil Slovan in izgubil 4 goli razlike, najučinkovitejši v domači vrsti je bil Jan Hočevar s 6 zadetki. Klonile so tudi Radeče, potem ko so na gostovanju v Izoli popustile v končnici. Za poražence je Vid Kavčič 8-krat zatresel mrežo. Uspešen pa je bil Herč Martno, v Ajdovščini je slavil s 5 goli razlike, najbolj učinkovit je bil Nejc Krabanja z 8 goli. V prvi futsal ligi je Litija z gladko zmago 4-1 nad kobariškim Oplastom po 3 tekmah ohranila popoln izkupiček in ostala na drugem mestu prvenstvene lestvice. V drugi futsal ligi so Mlinše prvič klonile, ajdovski Kiks je doma zmagal z 2-1 in Mlinšane pahnil proti sredini razpredelnice. Kolesar Primož Roglič je sezono sklenil na zadnji preizkušnji svetovne serije na evropskih tleh, v soboto je tekmoval na enodnevni dirki po Lombardiji. Zasavec je končal na 17. mestu za ostankom 3 minut in 4 sekund. 20 km pred ciljem je Roglič še držal korak z najboljšimi, na to pa so mu pošle moči. Član moštva Loto NL Jumbo je po dirki dejal, da je pridobil prepotrebne izkušnje za prihodne klasike. Lombardijsko preizkušnjo je sicer dobil Francoz Thibaut Pinot, drugi je bil Italijan Vincenzo Nibali, tretji pa Belgijec Dylan Teuns. Roglič je v nedeljo prejel še eno priznanje, kot najbolje uvrščeni slovenski kolesar na lestvici Mednarodne kolesarske zveze so mu za letošnjo sezono podelili zlato kolo. Trbovljski kegljač Uroš Stoklas, ki letos nastopa za hrvaške državne prvake iz Zaprešića, je ponovno zmagal na svetovnem klubskem pokalu. Zaprešićanom, ki so tudi gostili letošnje prvenstvo, je šlo odlično, po polfinalni zmagi nad Slovaško pod Brezovo so v finalu ugnali še serijske svetovne prvake in Stoklasove nekdanje klubske kolege iz nemškega Cerbsta. Trbovljčan se je okitil že svojim 9. svetovnim klubskim naslovom. Slovenska karate reprezentanca kadetov, mladincev in mlajših članov se je pretekli konec tedna odpravila na Češko, kjer je nastopila na 19. mednarodnem turnirju Euro Grand Prix Pilsen. Slovensko odpravo je vodil trbovljski trener Miha Kovačič, iz tamkajšnjega kluba so izbrano vrsto na Češkem zastopali Urša Haberl, Barbara Haberl, Domen Zidar in Stefan Joksimovič. Dekleti sta v skupni kategoriji do 53 kg prišli do finala, kjer je bila v sestrskem obračunu za prvo mesto uspešnejša Barbara. To je to iz športnega studija, se vidimo spet prihodnji teden, zdaj pa vas spet prepuščam Pilani. Pozdravljeni nazaj, zopet sem v naši kuhinji pri gospej Soni, tako da evo, naši štrukli so kuhani, pa vas bom še enkrat prosila, da nam nakratko predstavite postopek, kaj gre noter in kako smo to naredili. Vas pa bom vmes prosila, da vzamete tamle na bilčko, malce poskusite naše štrukle, pa bomo potem malo pokomentirali. Zdaj. Najprej se zamesi testo,
malo se usoli, da se noter en jajček, malo olja. Topla voda mora biti, ne, da lahko zamesiš. Malo počiva. Vmes se naredi fila, ne, ali pa nadev. To smo rekli, da je lahko kak drug tudi, ni treba, da je skuta, ne. Uh-huh. Ampak danes imamo skutine. Se pravi, smo dali pa nepasirano skuto. Tudi eno jajčko vanili. Eno smetano. Kislo smetano. In to je to. Se zavije. Se pravi, se razvaljamo, smo rekli, razvaljamo. Ja, razvaljamo ali potegnemo, no, uh-huh, pač. Dan se je kar fajn raztegnal. Se zavije še v folijo. Se da v slan krop. 21 minut. Se odvije, nareže. In izvolite. Se pravi, če jih takole postrežemo kot neko glavno jed, lahko, se pravi, damo še malce drobtin, smrta kakšno melado. Ja, to je pa po želji tudi to lahko. To je pa po želji. Ja. Kaj pa recimo orehovi štruklji se delajo na dosti podoben način, ja, ali ti so čisto druga pesem? Isto, ne. Testo je testo. Nadevi so pa različni. Nadevi so pa različni. Ja. Se pravi, zajavan smo pripravili še kompot, ja, z jabolk. Ja, malo še kompota z jabolk. Sedaj pa bomo kar prosili našega gosta, ja, da pokomentira. Ceno. Deset. O, hvala. Zelo dobro. Se pravi, sočni, okusni. Ja, vse, kar, a, res, kar no, rap en dober struka. Ne? Kaj pa lahko recimo še ponudimo kot pijačo zraven štrukljo, če ravno nimamo kompota? Oh, to pa ne vem. Vse, sok, lahko tudi kakšno vino. Ja, jaz bom rekla, da čist po želji. Ne, po želji. No, pa ja, ste velikrat recimo, ne, eni lahko ješ solato zraven. To je čisto odvisno. To moja mama je vedno solato, ja, štruklji in solata. Potem sem jaz, kako lahko solato zraven štruklji? Ja, sej, no, sej eni to ne marajo, ne, ampak lahko pa je, ne. Recimo tudi knedle, ne, češplove. Recimo, jaz vedno imam solato. Mm-hmm. Nikoli kompota, ne. Potem vi, to je, ja, moja, ja, mama tak, in solata, tako je. Ja. Kolikokrat ste že delali štruklje? Ja, no, delala sem jih že kar. Nisem najbolj, da bi rekla, da je velikrat na jedilniku, ne, ampak no, vse delajo. Če vsake jedi preveč, se je potem, ja, tudi vse delajo, ne pač, ja. No, potem pa se bom ja šla počasi posloviti od naših gledalcev, da bom lahko tudi jaz poskusila te okusne štruklje. Tako, jaz upam, da ste v današnji oddaji izvedeli marsikaj zanimivega in uporabnega. Zdaj veste, kaj je potrebno za uspeh, veliko truda, vztrajnosti in samožrtvovanja ter seveda ekipa, ki stoji za vami. Naučili pa smo se tudi, kako preveriti, kdaj so naše pneumatike stare in da je to ena stvar, na kateri ni pametno varčevati, saj nam lahko reši življenje. In seveda ne smemo pozabiti tudi na našo kuhinjo, kjer smo se naučili, kako naredimo okusne in sočne domače štruklje. In s tem se jaz za danes od vas poslavljam. Želim vam lep in upam, da bo še kaj sončen teden, tako da imejte se lepo in ostanite pozitivni. Nasvidenje.